Torej, končno smo naredili en velik in odločen korak k temu, da v Sloveniji dobimo novo vlado. Jaz verjamem in želim si, da bodo ti koraki sledili temu, naslednji odločni koraki in da v relativno kratkem času Slovenija dobi novo operativno vlado, ki jo tako potrebuje. Jaz upam, predvsem pa si želim, da bo dialog, ki bo potekal med koalicijo, ki se je danes dokončno vzpostavila in seveda opozicijo, da bo kulturen, da bo strpen in da bomo našli neki način sodelovanja, ki bo tako potreben za to, da bomo ključne izzive, ki so pred nami, na nek način prebrodili. Jaz bi zaželel vsem nam skupaj, sam sebi, koaliciji in vsem nam vse dobro, ker če bo seveda koalicija delala dobro, bo tudi Sloveniji dobro in sam sem prepričan v to, da bo temu tako. Hvala. Gospod Ljubila Novak.